Lepo pozdravljeni vsi skupaj in dobrodošli na zaključni okrogli mizi v okviru kolokvija o besedu novega prevoda Marksovega kapitala. Naslov okrogle mize, ki sledi, je Prihodnost je demokratični socializem, in sicer po naslovu pamfleta, ki smo ga člani Delavsko-pankrske univerze izdali v sodelovanju z Inštitutom za delavske študije. S tem pamfletom želimo v javnosti odpreti razpravo o socializmu, ki je še posebej urgentna zdaj, ko se kljub krizi kapitalizma še vedno zdi, da ni alternative. Razmišljanje o alternativah je še toliko bolj nujno zaradi dejstva, da kapitalizem ni prvič v taki krizi. V manj stoletju je namreč tretjič klinično mrtev. Prvič je propadel v tako imenovani veliki depresiji v 30-ih letih prejšnjega stoletja, drugič v tako imenovani stagflacijski krizi v 70-ih, njegovemu tretjemu zlomu pa smo priča zdaj. Zdaj, v trenutni krizi, ki se je začela leta 2007, zlomom ameriškega nepremičninskega sektorja. Vse tri krize potrjujejo eno temeljnih Marksovih ugotovitev, in sicer, da je kapitalizem v takšni ali drugačni obliki nestanoviten sistem nagnjen krizam. Te se ne pojavljajo zaradi napak v delovanju sistema, zaradi korupcije ali pohlepa, temveč so posledica njegovega normalnega delovanja, posledica notranjih protislovij sistema, ki ga vodi logika lova na profit. Neobstojne zato niso zgolj deregulirane različice kapitalizma, kakršna je trenutna neoliberalna, ampak tudi strogo regulirane in transparentne različice, kakršen je bil tako imenovani New Dealovski povojni kapitalizem. Tudi ta se je namreč že po slabih 30 letih končal v uničujoči stagflacijski krizi v 70-ih, ki je naposled na oblast naplavila Reagana in Thatcherjevo, grobarja povojnega socializma. Kapitalizma. Zgolj reforme znotraj kapitalizma so zato premalo. Da bi končali krizo, moramo preseči kapitalizem, da bi ga presegli, moramo zgraditi demokratični socializem. Razpravljali bomo torej o pogojih in možnostih demokratično-socialističnega prevrata. Sogovorniki bomo skušali odgovoriti, zakaj kapitalizem teži k krizam in zakaj je že tretjič v manj kot stoletju klinično mrtev, zakaj se keynesijanske in socialno-demokratske reforme premalo in kaj lahko pričakujemo onkraj kapitalizma. Z nami so Sašo Furlan, študent politologije, član programskega odbora Delavsko-bankarske univerze ter raziskovalec na Inštitutu za delavske študije, Nikola Janović, doktor sociologije in kulturologije in aktivist mreže za neposredno demokracijo, Mitja Svete, sociolog in zgodovinar ter prav tako aktivist mreže za neposredno demokracijo, Anej Korsika, doktorski študent filozofije, član Delavsko-bankarske univerze ter raziskovalec na Inštitutu za delavske študije, in pa Luka Mesec, podiplomski študent ekonomije, koordinator Delavsko-bankarske univerze in direktor Inštituta za delavske študije. Prvemu predajam besedo Sašu Furlanu, ki bo spregovoril o krizi kapitalizma in zakaj kapitalizem nima prihodnosti. Saša, izvoli. Hvala za besedo. Zdaj, zmeri, ko začnemo govoriti o nekih takšnih ali pa drugačnih alternativah kapitalizmu, oziroma pač, ko začnemo govoriti o, kakor v našem primeru, demokratičnem socializmu, mislim, da se moramo takoj v bistvu prvi vrsti upreti neki izkušnjavi, da bi si pred seboj zdaj naslikali neko fantastično podobo najboljšega možnega sveta za najboljšo možno družbo. Do nekih takih poskusov pisanja nekih izdelanih receptov za socialistično kuhinjo prihodnosti je bil Marx v bistvu večkrat celo bolj kritičen, kot je bil kritičen do samih buržoaznih ekonomistov ali pa drugih apologetov kapitalizma. V Marksovem času so v bistvu do tega vprašanja nekega alternativnega politično-ekonomskega sistema tako pristopali tako imenovani utopični socialisti, se pravi tukaj šlo za teoretike, kot so Fourier, Robert Owen ali pa Saint-Simon. Srednji so nekako predvidevali, da lahko neka socialistična družba prihodnosti najprej nastane v glavah nekih razsvetljenih ljudi, torej v bistvu v glavah njih samih, na to pa je treba le še počakati, ne, da bodo množice navdušeno sprejele njihove ideje in da se bo realnost prilagodila tej skici, ki so jo sami začrtali. Skratka, izdelovali so neke utopične načrte, ki so opisovali nek ideal prihodnosti in ideal, kateremu naj se prilagodi realnost. Zdaj, Marksova kritika v bistvu ni bila uperjena proti vsakršni viziji ali pa proti vsakršni imaginaciji neke družbe onkraj kapitalizma. Bila je uperjena proti
vizijam socializma, naprimer, ki so popolnoma abstrahirali od konkretnih zgodovinskih, politično-ekonomskih okoliščin, v katerih so te ideje nastale in ki so se v bistvu pri pisanju nekih receptov ali pa načrtov za v bistvu za pot v socializem v bistvu niso opirali na neko konkretno razredno dinamiko, ki preči v bistvu neko objektivno politično-ekonomsko situacijo. Skratka, niso upoštevali neke zgodovinske dinamike razrednih in političnih bojev, ampak so v bistvu, kot sta dejala Marx in Engels, želeli z neko močjo zgleda v tretji pot novemu družbenemu evangeliju. Tako da tudi kot danes v bistvu razmišljamo o socializmu, ne smemo začeti z nekim skiciranjem popolne družbe prihodnosti in potem čakati, da se realnost prilagodi tej družbi, ampak tej skici, ampak moramo obratno izhajati iz analize realnosti oziroma analize konkretne politične in ekonomske situacije in na podlagi tega začrtati možnosti poti v socializem. Tudi pri tem razmišljanju v bistvu ne moramo zauzeti nekega občega, kvazi neutralnega gledišča, ampak moramo v bistvu zauzeti pozicijo subjekta boja za socializem in v tem primeru je seveda ta subjekt delavski razred. Tudi tukaj se v bistvu skušamo upirati skušnjavi, da bi se v svojih glavah nekako do potankosti, do najpodrobnejših potankosti skicirali to pot, oziroma, kakor to pove že Lenin, mi nikakor ne trdimo, da Marks in marksisti poznajo pot v socializem v vsej njeni konkretnosti, to je nesmisel. Poznamo smer te poti in vemo, katere razredne sile jo utirajo. Tudi konkretno, praktično bo to pokazala samo izkušnja milijonov, ko se bodo lotili dela. Zdaj, okolikor danes izhajamo iz analize konkretne politične situacije, v bistvu izhajamo iz analize trenutne gospodarske krize. In trenutna gospodarska kriza je globalna kriza kapitalizma, ki je po svojih uničujočih razsežnostih primerljiva recimo z veliko depresijo iz let od 1929 do 1933. Te uničujoče učinke te krize v bistvu danes kar najbolj intenzivno občuti na koži delovski razred, ta je soočen z nekim enormnim izpadom dohodkov, z krčenjem mest, z v bistvu nekim okrnenim dostopom do osnovnih socialnih storitev. Se pravi, v bistvu ta kriza današnja je v veliki meri oslabila ravno delovski razred, se pravi ravno tisti subjekt v bistvu boja za demokratični socializem, recimo temu. Tako da zaradi v bistvu porasta recimo nezaposlenosti, zaradi porasta najrazličnejših prekarnih oblik zaposlitve, v bistvu delovski razred se bolj segmentiran in fragmentiran, zaradi česar izgublja svojo moč v boju s kapitalom. Medtem ko to pozicijo v bistvu še utrjuje prevladajoča politika odziva na krizo v obliki varčevalnih ukrepov. Zapravo, v prvi vrsti mora v bistvu ta strategija vzeti v zakup v bistvu neko vizijo rešitve te krize v smeri, ki bi po eni strani izboljšala socialni položaj delavskega razreda in ga politično opolnomočila v boju z kapitalom. Zapravo, to mora biti ena izmed ključnih naših poglavitnih nalog v bistvu. Ampak za spopad s krizo v bistvu najprej terja razumevanje narave te krize, v bistvu tega, kako interpretiramo samo krizo, je v veliki meri odvisna tudi naša politična pozicija, zato ker imajo različne interpretacije krize, tudi različne politične implikacije. Ne, če jo interpretiramo z vidika prevladujoče neoklasične ekonomike, ki vzroke krize vidi predvsem v prekomernem javnem dolgu, ki vzroke krize vidi v padcu konkurenčnosti posameznih nacionalnih gospodarstv, ki so recimo posledica previsokih stroškov delovne sile, potem je jasno, da se recept za rešitev krize ponuja v obliki varčevalnih ukrepov. Če krizo interpretiramo recimo na drugačen način, z vidika keynesovske ekonomike, potem vzroke te krize detektiramo v padcu agregatnega povpraševanja. Zdaj, rešitev za krizo, kolikor je to kriza pac agregatnega povpraševanja, se kaže v nekih ukrepih, ki bi naprimer preko redistribucije prenesli nekaj dohodkov od kapitala k delu, od
rešitev se ponuja naprimer v politikah polne zaposlenosti, zagotavljanja polne zaposlenosti, v politikah povečevanja javne porabe, ki ne nadomesti v bistvu izpad porabe v privatnem sektorju. Zdaj, marksistična teorija krize, na katero v bistvu pristajam tudi sam, se v temelju razlikuje tako od neoklasične, kot tudi od kenezijanske interpretacije krize in ima seveda tudi drugačne politične implikacije. Sicer obstaja več različnih marksističnih teorij krize in je zdaj v bistvu tukaj zaradi časovnih omejitev ne morem razložiti, zakaj se v bistvu tukaj opiram ravno na to specifično teorijo krize, ampak v bistvu na srečo je nekako to analizo včeraj že podal Michael Roberts, tako da se v bistvu tukaj opiram nanj. Zdaj, če samo nakratko povzamem, kakor je povedal včeraj, v bistvu kriza kapitalizma, s katero se soočamo tudi danes, posledica kolapsa investicij v produktivnem sektorju, zaradi katerega je prišlo v bistvu zaradi padca profitne mere. Zdaj, nizka profitna mera je onemogočila posameznim kapitalistom, da produktivno investirajo, zato so za voljo ohranjanja profitov v bistvu prisiljeni krčati v bistvu svoje proizvodne kapacitete, se pravi, so prisiljeni dezinvestirati, so prisiljeni nižati stroške delovne sile. V bistvu to je neka politika, ki avtomatično potem vodi v izpad dohodkov in ukolikor se to dogaja na neki splošni ravni, pridemo tudi v neko situacijo, kjer smo soočeni z recesijo ali pa celo z depresijo. Zdaj, ukolikor krizo interpretiramo na ta način, potem vemo, da se krize ne da reševati s nekimi izdelanimi kenezijanskimi recepti, se pravi povečanja javne porabe in tako dalje, spodbujanja povpraševanja, ampak edini v bistvu skoraj, tako kar je naprimer že Marko omenil na Marko Pržan na prvi okrogli mizi, se edini recept, saj je naprimer za gospodarstvo, kakršna je Slovenija, kaže v bistvu v nekem dolgotrajnem bolečem procesu dodatnega krčenja stroškov delovne sile, še dodatnega dezinvestiranja v bistvu likvidacije nekih neprofitabilnih naložb oziroma pač še dodatnega krčenja proizvodnih kapacitet, ki še lahko v bistvu restaurira profitno mero in omogoči v bistvu nek nov akumulacijski cikel. Ampak to je edina rešitev za krizo, zgolj okolikor razmišljamo o reševanju krize v kapitalističnem, v okviru samega kapitalističnega produkcijskega načina. Ne, okolikor pač razmišljamo onkraj tega sistema, se pravi v smeri, kolikor pač to razrešitev krize nekako postavimo v kontekst tranzicije v nek alternativni politično-ekonomski sistem, pa lahko v bistvu mislimo krizo oziroma razrešitev krize kot proces, v katerem se lahko v bistvu položaj delovskega razreda izboljša dejansko, zato ker kolikor krizo rešujemo z ukrepi, ki v bistvu za katerimi hočemo doseči restauracijo profitabilnosti, bodo učinki teh politik za delovski razred nujno pogubni. Zdaj, se pravi pač je sama razrešitev krize, ki v bistvu ne predvideva dodatne popularizacije delovskega razreda, možna zgolj v okviru neke tranzicije v bistvu nekapitalističen sistem, v nek sistem, ki mu pač danes rečemo demokratični socializem, ki za razliko od kapitalizma ne bo temeljil na maksimizaciji profitov. Zdaj, nekega velikega skoka, ki bi nas odrešil vseh tegov kapitalizma, v bistvu ne moremo oziroma ni možno storiti čez noč danes, če sploh, če upoštevamo, da je sam pač subjekt boja za ta nov politično-ekonomski sistem popolnoma oslabljen in fragmentiran, skratka, politično depriviran tudi na nek način. Potem so v bistvu nujne tudi neke politično-ekonomske reforme za izboljšanje položaja delovskega razreda. In te začetne reforme so v bistvu, tudi okolikor govorimo o neki socialistični strategiji, nekako v veliki meri sicer skladajo s tistimi, ki jih za reševanje krize danes predlagajo
keynesovski ekonomisti. Skratka, tudi tukaj je jasno potrebno, da je treba zaustaviti varčevalne ukrepe, da se je treba usmeriti v neko politiko socializacije investicij, v neko politiko, ki bo zagotavljala polno zaposlenost. Ampak se pravi, čeprav tukaj zdaj izhajamo iz teze, da to vrstne politike ne morejo rešiti kapitalistične krize, jih zagovarjamo, sicer ne zato, ker bi tako kot keynesovci mislili, da lahko poskrbijo za restauracijo kapitalizma in kratnega izboljšanja položaja tako delovskega kot kapitalističnega razreda, ampak zato, ker gre za politike, ki lahko izboljšajo življenjski standard delovskega razreda in obenem okrepijo njegov politični položaj v boju proti kapitalu. Se pravi, na ta način ti politiki predstavljajo prvi korak v strategiji boja za demokratični socializem, ki pa je v svojem bistvu antikapitalističen boj. Se pravi, te strategije navedene reforme niso končni cilj, se pravi, niso same sebi namen. Se pravi, boj za te reforme moramo nekako razumeti tako, kot je v svojem času, tako da v bistvu v času druge internacionale reforme razumela Rosa Luxemburg. Sta je, na primer, zelo ostro napadla takrat Edvarda Bernsteina, ki je celoten boj delovstva reduciral na neke vsakodnevne boje za drobne reforme. Rosa Luxemburg je takrat stala v bistvu v nasprotnem taboru druge internacionale, ki se je prizadevala za nek revolucionarni prevrat kapitalizma, ampak predmet njene kritike niso bili boji za reforme sami, ampak boji, ki so se osredotočili zgolj na reforme. Se pravi, predmet njene kritike je bila politična strategija, ki reforme za izboljšanje položaja delovskega razreda razume kot nekaj, kar je v bistvu samo sebi namen. V nasprotju s tem pa moramo, tako kot v bistvu Rosa Luxemburg, navedene reforme razumeti kot sredstvo, s katerimi moč ne le izboljšati socialni položaj delovskega razreda, ampak kot sredstvo, s katerim politično opolnomočimo delovski razred v boju za končni cilj, za cilj, katerega ne smemo niti za trenutek izpustiti izpred naših oči. Ta cilj pa ni nič manj v bistvu kot revolucionaren prevrat kapitalističnega sistema in nadomestitev le tega z demokratičnim socializmom. Hvala, Sašo. Besedo predajam Nikoli Janoviću, ki bo govoril o krizi politike in vrnitvi političnega. Pozdravljeni, jaz sem nekoliko krajši kot moj kolega. Spregovoril bom o marksizmu kot političnem nauku, pa nekaj bom povedal o odsotnosti politike in možnosti za vrnitev političnega, pa uvod bom naredil za neposredno demokracijo kot revolucionarno politiko, naša določene alternative v polje slovenske politike. Več o neposrednji demokraciji bo povedal Pavle Mitja. Vprašanje politične emancipacije ali neposrednja demokracija kot alternativa se je danes izoblikovalo skozi vrsto ostaniških protestov. Zdaj pa ga je potrebno zaostriti tako znotraj novega razrednega boja, ki smo ga že začeli, pa kot skozi radikalno kritiko sedanjega političnega sistema. Danes se lahko strinjamo, da je bil marksizem edini kritični oziroma revolucionarni politični nauk v zgodovini, ki je omogočil delavcem, kmetom, intelektualcem, ljudstvu nasploh, da se organizirajo in uprlo nasprotniku, fašizmu, nacizmu, diktaturi kapitala in kapitalistični državi. To je bil čas zmagovitega marksizma. Na to smo bili priča krizi marksizma na ravni države, politike in samega gibanja. Bili smo priča razkroju marksističnega referenta v korist neoliberalnega kapitalizma kot globalnega produkcijskega načina in v korist demokracije kot globalne forme za svoboditev človeka. Marksizem kot politika se ohranil le v kontekstu parlamentarne, postmoderne, estetske ali kulturne socialdemokratske levice, ki je zajahala kapital. Marksizem je bil politično uničen, ohranil se pa nekaj vrste liberalni politični antimarksizem. Posledice globalizacije neoliberalne politike v Sloveniji čutimo v spremembah družbene strukture. Različni tipi družbenih ekonomij, med njimi tudi politična, so implodirale na kapitalistično blagovno ekonomijo. Država je izgubila svojo primarno regulativno vlogo in postala je fascinator procesa svetovne ekonomije. Predvsem korporacij, mednarodni bank in politični institucij ter njihovih pedaških vlad. Etablirana politika, tako leva kot desna, je postala upravljavsko-tehnična praksa.
Torej, tehnika neke politične kaste, ki je politiki vzela samo bistvo. Politični upravljavci so zatrli samo politiko in oblike emancipatornih političnih praks. Skozi okupacijo oziroma monopolizacijo tako strankarskega kot predstavniškega demokratično-političnega sistema. Kriza političnega je pokazala, da je pravzaprav prišlo do krize politične reprezentacije. Izkristaliziralo se je heterogeno družbeno telo, ki ga ni bilo mogoče več reprezentirati, oziroma telo, ki ni želelo, da bi bilo reprezentirano, skozi obstoječe politične stranke. To telo se je začelo manifestirati kot heterogeno uporniško telo. Manifestirati se je začelo tako, da je zahtevalo svojo uresničitev. Uresničitev svojih zahtev skozi politiko, ne pa nujno v politiki. Zgodovinski referent tega protestnega telesa, ki išče nove politične oblike emancipacije, ni zgodovinski marksizem. On je zgodovina. Danes začenjamo znova, na začetku, z reflektiranjem in dekonstruiranjem referentov marksizma, ampak ne samo marksizma, tudi političnega socializma, predvsem tistega samoupravnega. Začeti moramo z njihovo reformulacijo, proizvesti moramo novi, emancipatorni politični vzvod za naše potrebe v našem času. Nikakor ne gre za dogmatsko obrambo marksizma ali socializma. Niti se ne sme ponoviti idealistična napaka, ki smo izkusili v samoupravnem socializmu. Potrebno je proizvesti novo politično konfiguracijo, ki bo v sedanjem političnem družbeno-kapitalističnem sistemu omogočila pogoje za nove oblike razrednega boja in bolj neposredno participacijo ljudstva v politiki. Njeno delovno ime je neposredna demokracija. Neposredna demokracija z vsemi njenimi političnimi inštrumenti, od deliberativne skupščine, participativni proračun, ljudske nezaupnice, elektronska neposredna demokracija in tako dalje. Preko reaktualizacije samih virov marksizma in političnih referentov socializma v demokratični socializem 21. stoletja, mislim predvsem na participativne politike, socialno državo in solidarno družbo, demokratizacijo ekonomije in tako dalje, odpirajo možnosti za alternativno politično prakso, za novo emancipatorno in radikalno politiko. Ta politika se mora nujno ravnati po političnem negospodstvu. Zato je hipoteza o neposrednji demokraciji radikalna. Mogoče za nekoga preradikalno, saj zahteva, da se pretrga s politično-demokratičnimi reprezentacijami. To je pa bistvo emancipatorne politike, tudi same politike. Se pravi, danes se preko aktualizacije demokratičnega socializma in neposredne demokracije obračamo k tistemu, kar je skoraj da izginilo med kapitalom in demokracijo. Obračamo se k politiki ne željo, da bi ohranili današnjo antipolitiko, ampak željo po uničenju te antipolitike in željo po uveljavitvi nove politike. Zato je nujno politiki vrniti neke njene izogljene radikalnosti in kritično premisliti formo parlamentarne demokracije, ki zatira politično suverenost svojega ljudstva. Hvala. Hvala, Nikola. Besedo predajam Miti Svetetu, ki bo na vprašanje, ki ste jih odprla Sašo in Nikola, odgovoril s prispevkom o ekonomski in politični neposredni demokraciji. Lep pozdrav. V bistvu mi je bila zaupana, kar zahtevna naloga, da v nekih kratkih minutah povzamem, kaj naj bi predstavljala neposredna demokracija v politiki in ekonomiji. Tako da, kaj bom podal tukaj, je le nekaj obrisov in nekaj misli, mogoče tako kot je kolega prej rekel, kratka skica, ki je jasno odprta za debato. Ne. Najprej bi se lotil ekonomske neposredne demokracije in sicer iz dveh vidikov. Prvi vidik ne bo makroekonomski oziroma jaz ga bi bolj pomenoval kar planetarni vidik, ki se tiče celotnega ekosistema, ki se imenuje Zemlja. Na drugi ravni pa bi se lotil na mikroravni, se pravi samih odnosov znotraj proizvodnje. Če se obrnemo na makro nivo, bi se jaz nekoliko nanašal na ekološko ekonomiko, ki sicer v svojem zvelu ni marksistična, vendar ponuja rešitve, bomo rekli, na preseku kapitalizma in socializma,
V tej luči bi se mogoče nekoliko nanašal na teorijo Hermana Dalyja in sicer o ekonomiji ravnovesne dinamične rasti, če temu lahko tako rečemo. In sicer današnja ekonomska misel nam pravi, da je gospodarsko delovanje vezano na stalno rast, glavni kazalec pa je vedno znova BDP. Vse, kar je izven te rasti, se že opredeljuje za krizo oziroma za položaj, kjer moramo razmisliti, kaj se dogaja oziroma kaj moramo storiti, da bomo spet zagnali to rast. Osnovni problem izvira iz same optike. Se pravi, v tej optiki in na to optiko sta nasedla v 20. stoletju tako kapitalizem kot tudi državni socializem je, da je glavni sistem ekonomsko delovanje. Se pravi, to je glavni sistem, pod njim sta dva podsistema. Eden je družba, drugi je planet. Mi moramo nekoliko zamenjati optiko in sicer imamo v trenutnih tehnoloških danostih eno jasno dejstvo, da imamo samo en planet z omejenimi resursi, ki enostavno ne dovoljuje stalne in neomejene rasti. Že na podlagi tega se moramo zavedati, da je torej prvi in glavni sistem, ki pogojuje vse ostale, torej planet, Zemlja in njegovi viri. Šele potem imamo družbo, ki se pravi mora funkcionirati v skladu z glavnim sistemom, in šele kot zadnji podsistem je torej ekonomsko delovanje, se pravi gospodarstvo je treba podrediti obema sistemoma, tako planetarnemu kot družbenemu. Sedanji model, kot sem že rekel, ki temelji na neprestani rasti, je neozdržen tako okoljsko kot socialno in zaradi tega je treba optiko spremeniti v smislu, da se ekonomijo prilagodi na optimalno raven, ki je vezana na velikost samega planeta, ter da hkrati zagotavlja pogoje za, bomo rekli, dostojno življenje. Ko govorimo, prej sem spregovoril o krizi, danes, ko imamo krizo, je odgovor, ker ni rasti, moramo rezati javni servis in podobno. Odgovor ekološke ekonomike je ravno obraten. Ravno kriza je priložnost za redistribucijo ustvarjenega bogatstva. Se pravi, ravno optimalno veliko gospodarstvo omogoča, da premislimo, kako razdeliti bolj pravično že ustvarjeno družbeno bogatstvo. Se pravi, tukaj ne gre za nek ekološki fundamentalizem, ne gre za neke vrste ekološki fašizem, če temu tako rečemo, ampak preko planetarnih zmožnosti začnemo zadovoljevati realne potrebe družbe. V tem pogledu je eden izmed prvih korakov, in tukaj bi se mogoče pri makroekonomiji tudi ostavil, je, da zamenjamo kazalnike razvoja oziroma da jih nadgradimo. Trenutno je edini kazalnik, ki se ga upošteva na državni ravni, jasno BDP, ki pa odraža dejansko samo gospodarsko rast, se pravi količinsko rast, ne odraža pa kvalitete, ne odraža rasti kvalitete. In v tem pogledu imamo že obstoječe druge kazalnike, kot je Human Development Index, Happy Planet Index, ki bistveno v večji meri izkazujejo tudi družbene in okoljske stroške proizvodne in te bo treba nujno vključiti v vsakršno ekonomsko misel, če želimo seveda izgraditi neko družbo, ki bo drugačna od trenutne kapitalistične. Sedaj bi se mogoče preusmeril nazaj na mikroraven in sicer na raven samih podjetij, ureditev proizvodnih odnosov. Zavedanje, ki ga nažalost ni, je to, da vsako podjetje deluje v točno določenih družbenih in okoljskih pogojih in je z njimi neposredno in organsko vezan in zato ga ne moramo iztrgati iz tega. Se pravi, vsaka proizvodnja ima svoj družbeni in okoljski strošek in tega je treba upoštevati. Kako pride do tega upoštevanja, kako doseči? Dva v bistvu principa, ki jih, bomo rekel, zagovarjajo tako tisti, ki mislijo demokratizirati kapitalizem, kot tisti, ki v bistvu želijo drugačen sistem, sta soupravljanje in solastništvo.
namenoma ne uporabljam besede samoupravljanje, ampak soupravljanje. In sicer z enim namenom, da vseeno tudi vzbudimo tist del odgovornosti. Pri samoupravljanju je en velik problem tudi odgovornosti samih zaposlenih. Za samoupravljanjem pa mogoče uvedemo tudi princip odgovornosti nekoga, ki je sedaj postavljen v vlogo, da sam odloča v podjetju. Kaj se tiče samega soupravljanja, je zelo skrito dejstvo, da imamo pri nas že enega najbolj naprednih zakonov na svetu, Zakon o sodelovanju delavcev pri upravljanju iz leta 1993, ki se ga pa nažalost ne izvaja oziroma ni obvezujoč in je potreben tudi bistvenih sprememb, takih sprememb, ki bodo omogočile dejansko soodločanje zaposlenih v poslovnih odnosih. To z drugimi besedami pomeni, da imajo zaposleni vpogled v poslovanje, da imajo pravico do soodločanja, te v končni fazi tudi do zaustavitev vseh takih dejanj, ki bi škodovala ali podjetju, ali zaposlenim, ali obojim, jasno. Skratka, zakon že imamo, treba ga je pa bistveno nadgraditi in smo že en korak bližje temu, čemu pravimo ekonomska neposredna demokracija. Drug vidik, ki je pomemben, pa je solastništvo oziroma lastništvo podjetij. V trenutnem razvoju pri nas v Sloveniji solastništvo podjetij ni ravno popularen princip. Najbolj zanimivo je, da je solastništvo najbolj razvito v Združenih državah Amerike in predlog nekak, da bi dosegel, da se okoljski in družbeni stroški proizvodnje uresničujejo, bi bil v tem, da se lastništvo zaposlenih in države ali občine vzigne saj na 51%. Skratka, s tem se doseže, da je podjetje pod kontrolo samih tistih, ki v njemu so zaposleni in pod vplivom ali lokalne skupnosti ali države, odvisno od samega podjetja. Dosego za to so pač čist strategije podobne, kot so jih recimo uporabili v ledodelnici Uljanik, ki je trenutno v lasti zaposlenih. Neuspešno pri nas stavlja pa poskus pri Fruktalu in pri papirnici Radiče. Tretja oblika, poleg tega solastništva, je pa lastništvo, ena izmed ekonomskih oblik, ki omogoča neposredno kontrolo zaposlenih, so jasno nam znane zadruge oziroma zdaj bolj moderen izraz kooperative. In to je tretji, lahko rečemo, stebr ekonomske neposredne demokracije v proizvodnji. Poleg tega pa jasno, država trenutno zelo spodbuja socialno podjetništvo, pri katerem je pa treba še ugotoviti, ali gre za prenos socialnega dela na privatna podjetja, ali gre za resen namen za neko podjetništvo z drugim pač ciljem, kot je profit. Po mojem mnenju, trenutno neoliberalne politike forsirajo socialno podjetništvo bolj v luči prelaganja socialnih stroškov iz javnih sredstev na privatne. Da ne bom predolgo, v bistvu bom kar priskočil na politično neposredno demokracijo, mogoče bom malo krajše in potem lahko še v debati. Politično neposredno demokracijo mi že imamo v ustavi in zakonodaji. Imamo tako v ustavi v 3. členu, v 44. členu jasno zapisano, da pri nas imamo tudi neposredno demokracijo, vendar se jo ne izvaja. Niti se ne bi ostavljal pri oblikah, kot so referendum, ljudska inicijativa in sedaj zelo popularna ljudska nezaupnica, torej odpoklic predstavnikov, ker mislim, da ne gradijo tiste pravega političnega telesa v skupnosti. Bolj bi se nanesel na neposredno politično demokracijo v lokalni skupnosti in sicer če gremo gledati v zakon o lokalni samoupravi, tudi tam je jasno zapisano, da neposredna demokracija obstaja in sicer v obliki zbora občanov, vendar podobno kot pri ekonomski neposredni demokraciji se tudi tukaj ta zakon, bom rekel, ne izvaja, ni obvezan in tako da rezultat je tak, kot je, torej prve samoorganizirane zbore občanov imamo trenutno v Mariboru.
In še ta iniciativa je, bomo rekel, samoorganizirana država pri njej oziroma lokalna skupnost v smislu občine ni imela nobenega pobude, ne vpliva oziroma nasprotno, celo je nasprotujejo. Dve obliki na podlagi obstoječe zakonodaje, ki bi bilo potrebno razvijati, so torej zbore občanov oziroma javne skupščine na lokalni ravni, ki imajo pravico odločati o vseh lokalnih zadevah. Se pravi, da pristojnosti, ki jih imajo trenutno župan in njegova ekipa ter mestni svet, postopoma prihajajo na aktivne zbore občanov. Na drugi ravni pa imamo participativni proračun, ki je v bistvu tudi neka oblika zbora občanov, samo s to razliko, da gre za serijo srečanj samih občanov, ki odločajo o prioritetah ter o posameznih investicijah za proračun za vsako naslednje leto. Na tak način, v bistvu, na neposredno demokratičen način, ljudje dobijo oblast nad delom proračuna in ga tudi sami neposredno, bomo rekel, odločajo in sodelovanjem preko nadzornikov tudi izvajajo. Ne. To sta dva modela v bistvu posvetovalne demokracije, ki sta bistveno bolj napredna od recimo referenduma in ljudske iniciative, ker vključujeta, bomo rekel, gradnjo skupnosti, izražanje skupnosti in za razliko od referenduma, kjer sta možnost samo za in proti, zbori občanov temeljijo na iskanju konsenza znotraj skupnosti. Ne. In dve te obliki sta, mislim, da najbolj pomembni, ki tudi v smislu demokratičnega socializma sta prioritetni za nadaljni razvoj. Tako da na tej točki bi jaz zaključil, da ne bom predolg in potem še mogoče še vprašanje. Hvala. Hvala, Mitja. Besedo predajam Manoju Korsiki, ki bo v svojem prispevku predstavil razliko med demokratičnim socializmom in pa tako imenovanimi realnimi socializmi 20. stoletja. Hvala lepa. Kot je Saša že poudaril, demokratični socializem pač ne more biti ime za recepturo neke socialistične kuharice prihodnosti. Marx sam bil do tega izrazito nastrojen in to ni pot, ki jo mislimo mi obirati. Je pa tle vendarle potreben nek dodaten poudarek. Ne? Mislim, tisto, kar je Marxa pri utopičnih socialistih izrazito zmotilo, je ta neka res pikolovska zastavitev tega, kako bi ta družba prihodnosti izgledala. Se mi pa zdi, da vendarle pač se velikokrat ta argument potem raztegne predaleč in se potem ta socialističen projekt odveže kakršnegakoli razmišljanja o prihodnosti, ki si jo želimo. Tle se mi zdi v bistvu od Majka Lepovica, ki se nam bo tudi na prvomajski šoli pridružil, na katero vas vse vabim, odlična zastavitev, ko pač reče, da kritizira tisto krilatico, da če ne vemo, kam želimo iti, da nas bo tja vsaka pot pripeljala. On pač reče ne, če ne vemo, kam želimo iti, nas tja ne bo nikakšna pot pripeljala. Tako da ta razmislek je nujno potreben, kolikor je pač težak in nemogoč. Tako da upam, da vsaj nek mali prispevek lahko tudi pomogne. Zdaj, če bi poskušal najdeti neko enciklopedično definicijo demokratičnega socializma, zelo hitro ugotovimo, da pač v resnici ne obstaja oziroma da se pod tem gesnom skrivajo avtori šole, ki so si tako teoretske kot v smislu političnih sklepov izrazito skoraj da diametralno nasprotni. V grobem pa vendar lahko tudi tukaj najdemo neka dva tokova. Prvi je nekako bolj socialdemokratski in predvsem po drugi svetovni vojni v Evropi izhaja iz prepričanja, da zdaj po te grozoviti uničujoče izkušnje pa vendar tudi za delovski razred nastopil nek boljši čas. Recimo avtori, kot so relativno nepoznani Anthony Crossan in Harold Wilson v Veliki Britaniji so poudarjali predvsem transformativno moč demokratičnega socializma. Se pravi, njihova osnovna predpostavka je bila, da je mogoče zgraditi delovskemu razredu bolj prijazen kapitalizem, ki ga je moč doseči s fiskalnimi, se pravi proračunskimi redistribucijami, socialno državo in pa delnimi nacionalizacijami. Zato pač ne preseneča, v tem pogledu ne preseneča, da so ti avtori tudi podpirali večinoma povojne socialdemokratske vlade in njihove projekte, recimo v tem konkretnem primeru Velike Britanije, laboristično vlado Clementa Attleeja, ki je Veliko Britanijo vodil od konca druge svetovne vojne do leta 1951, uvajal Keynesovsko proračunsko politiko, leta 1948 tudi ustanovil nacionalno zdravstveno službo, ki vemo, da je pač
danes pod velikim udarom. Pa tudi v tem času se je začela bolj izrazita dekolonizacija britanskega imperija. Skratka, načeloma pozitivne stvari, ki so tudi ugodno vplivali na življenjski položaj delovskega razreda. Tako da ni presenetljivo, da mislim, tako čisto neko materialno zaslombo je imelo tisto prepričanje, da je pa mogoče zdaj skozi neko bolj evolutivno pot kapitalizem ukrotiti, mu nadeti neke uzde, da pač racionalno upravljati. In celo po začetnem nasprotovanju celo konservativna politika temu pritrdila. In nekih 30 let je potem ta dediščina dejansko tudi nekako živela. In kaj pa se je zgodilo po 30-ih letih? Zgodila se je seveda Margaret Thatcher in neoliberalna ofenziva, ki je pripravila vse družbene pore, politične, ekonomske, pa tudi kulturne, medijsko industrijo, do te mere, da celo še danes, ko je pač kapitalizem res popolnoma moralno, etično, politično, ekonomsko bankrotira, še celo danes se mora človek praktično upravičiti, kot da dvomi v zakon težnosti, ko začne kritizirati te dogme. Skratka, uspelo je v bistvu te politično ekonomski struje doseči, da je svoje dogme zakorenila na ravno zdravega razuma. In zdaj pri razumevanju tega obrata, kako je do njega pač lahko prišlo, se mi zdi, da ta socialdemokratski tok demokratičnega socializma zapade v usodno zmoto psihologiziranja, moraliziranja. Kajti res ni težko pokazati, da je Thatcherjeva bila uslužna dekla kapitala, ampak treba se pa vprašati, a bi bila neoliberalna politika, ki bi jo vodil nekdo z drugim imenom, kaj manj uničujoča. Zdaj, če izhajamo z neke sistemske analize, ki se ne zadovoljuje s površinskim videzom stvari, je pač odgovor lahko samo jasen ne. Notranja dinamika kapitalizma je seveda najpopolnje analizirana v Kapitalu, ki mu je ta dogodek seveda tudi posvečen. Tu seveda ni mesto, da bi se v neke teoretske ekskurze podajali. Vseeno pa se mi zdi ključno počrtati to neko najtemeljnejšo poanto, da v bistvu to zgoraj opredeljeno razumevanje demokratičnega socializma v resnici ostaja samo vpeto v neko zgodovinsko dinamiko kapitalizma. Ob tem potem lahko samo drži pesti in upa na čim več Attleyjev in na čim manj Thatcherjevih. Ne razume pa, kaj je tisto, kar omogoča prvega in kaj je tisto, kar neizogibno privede do druge. To lahko pojasnimo le stališče osnovnih načel delovanja kapitalističnega produkcijskega načina. Skratka, predvsem tega, da v kapitalizmu ne proizvajamo za zadovoljanje družbenih potreb, tudi za ustvarjanje dobičkov. To dvoje po praksi praviloma ostaja v nepomirljivem nasprotju. Več kot družbenih potreb dejansko zadovoljenih, slabši učinek ima to nakovanje dobičkov in več jokanja kapitalistov poslušamo. Bolj je logika dobičkov zadovoljena, seveda grozljiv je položaj delovskega razreda, kar se pač tudi danes v krizi lepo kaže. Zgolj za nek ilustrativen primer, kako iracionalna je ta logika kapitala, ta dobičkarska logika in kako v resnici res ne zadovoljuje človeških potreb, je recimo zanimivo poročilo Združenih narodov, ki navaja, da se na letni ravni v smeti vrže 1,3 milijarde ton hrane. Zgolj v zahodnem svetu toliko, kot jo v Afriki v enem letu sploh ne pojedo. Skratka, če bi bili zdaj znotraj te liberalne optike, ja, bilo treba to hrano samo tja prenesti, ampak potem bi seveda usodno pozabili na družbene razmerja, ki to popolnoma onemogočujejo. Skratka, v kapitalizmu je zato bolje, da ljudje stradajo in umirajo od lakote, kot pa da bi bil sistem sam in kapitalisti za trenutek lačnih dobičkov. Zato je danes, ko je kriza kapitalizma obedo pahnila na milijone ljudi po vsem svetu, nemogoče graditi na prepričanju, da je boljši kapitalizem mogoč. Človeška zgodovina danes terja odpravo kapitalizma. Projekt demokratičnega socializma mora biti po svojih končnih ciljih zato nujno revolucionaren in se nekako ne sme slepiti, da so protislovje kapitalizma razrešljiva znotraj kapitalizma samega. Pri teoretsko političnem snovanju tega projekta moramo nujno izhajati iz kritičnega spoprijema z realno obstoječimi socializmi 20. stoletja. Prvo, kar lahko rečemo, je, da odnos do tega mora biti dialektičen. Odnos do njih mora biti dialektičen. Vsaka linearnost je v tem pogledu napačna. Desno-konservativna struja te projekte kategorično zavrača in v njih vidi kronski dokaz tega, da drugačen svet ni mogoč. Gulag tako postane zmagovalni argument, s katerim pobijajo vse težnje po celoviti sistemski kritiki in poskuse po oblikovanju socialistične alternative.
Prav tako napačna je tudi levičarsko-nostalgična pozicija, ki politično zgodovino prevaja kulturno in nam jo naposled postreže na krožniku in zaigra na odru. Dialektičen odnos do realnih socializmov 20. stoletja pomeni spoznanje, da so ti projekti propadli, da terjajo svoj premislek, novo artikulacijo in predvsem novo obliko in predvsem neko obliko nadaljevanja. Izhodišče za vse našteto lahko predstavlja pozicija demokratičnega socializma, za katero artikulacijo se prizadevamo v delovsko Pankrske univerze. Pri tem se naslanjamo na drugi tok v zgodovini demokratičnega socializma, ki usporedno z usponom realnih socializmov že podaja njihovo najboljšo kritiko. Realnega socializma namreč ni mogoče razumeti in kritizirati, če izhajamo iz liberalnega tabora. Temveč gre marksistična kritika tu lahko veliko dlje in v resnici pokaže, kje so bili ti projekti prekratki in kaj je treba na novo premisliti. Eden temeljnih teoretsko-političnih navdihov, ki ga je tudi Sašo Furlan omenil, je tu seveda Roza Luxemburg, ki je že ob nastajanju Sovjetske zveze opozarjala nekatere temeljne pomanjkljivosti tega projekta. Demokratičnemu socializmu je bil zavezan tudi Hugo Chavez, ki je nesporno dokazal, da je mogoče s tovrstno politiko opolnomočiti in izboljšati življenjski položaj milijonov. To je čisto statistično dokaz. Janis Bornos, predstavnik Sirize, ki je bil nedavno v Sloveniji, je poudaril, da njihov cilj ni samo zagotavljanje osnovnih storitev in življenjskih potrebščin, ki jih ljudem danes se bolj primanjkuje, ampak da si v stranki prizadevajo predvsem za oblikovanje nove družbene zavesti, kako se soočiti s krizo. Se mi zdi, da podaja dve gesli, pri katerih se lahko tudi v Sloveniji navdihujemo, in sicer nihče sam proti krizi in za kolektivne probleme ni individualnih rešitev. Hvala lepa. Hvala, Anej. Kot zadnji bo spregovoril Luka Mesec, naslov njegovega prispevka pa je Onkraj kapitalizma v demokratičnemu socializmu. Okay, hvala za besedo. Jaz bom na kratko spregovoril o preporodih kapitalizma, možnostih njegovega konca in pa vzpostavljanju nove socialistične levice. Zdaj, v drugi polovici 20. stoletja se je dvakrat v bistvu za kratek čas delo zgodovine na nek način konec. Kapitalizem je uspel družbo dvakrat uspavati in jo prepričati, da je človeštvo prišlo do končnega zmagoslavja družbe spektakla, veleblagovnic, tekočega traku, birokracije in oposamljenega posameznika. Prvič se je to zgodilo v tako imenovani dobi, zlati dobi kapitalizma, takoj po drugi svetovni vojni, ki pa je trajala samo 25 let. Že v začetku 70-ih let je namreč delovske razrede na Zahodu iz kapitalističnega sna prebudil alarm krize stagflacije, ki se je konec 70-ih prevrgal v brutalen spopad liberalnih in konservativnih političnih in ekonomskih elit z delovskimi razredi, da bi končale dobo povojnega socialnega kapitalizma in začele procese liberalizacije, deregulacije in privatizacije. Ti procesi so začasno uspeli vzpostaviti nadaljno rast kapitalistične proizvodne, znova zagnati spektakel in delovske razrede zopet uspavati s pridobitvami tokrat tako imenovane informacijske revolucije. Dokončno slavje je ta neoliberalni kapitalizem doživel v 90-ih, ko je porazil vse dotedanje velike kritike. S padcem socializma je pokopal Marksa, s prestopom socialdemokratov na desno, tako imenovano tretjo pot, ki ste jo začrtali, Tony Blair in Bill Clinton, pa Keynesa. Za hip se je zopet zdelo, da je zmagoslavje kapitalizma popolno in nesporno in da je s tem prišel ne samo konec zgodovine, ampak kot je Nikola prej omenil, tudi na nek način konec politike. S porazom levice v 90-ih so bili namreč marginalizirani vsi poskusi nekega protisistemskega delovanja. Izven Roga ali Metelkove smo imeli na izbiro praktično samo dve politični opciji. To je liberalizem v svoji konzervativni ali pa v svoji kozmopolitski različici. Z drugimi besedami, liberalne ekonomske politike so postale nesporne, edina politična izbira, ki nam je preostala, je pa bila, smo za istospolne poroke in za poimenovanje ulice po Titu, ali pa mislimo, da ženske sodijo za šporget in želimo, da bi se partizani v našo zgodovino opisali kot banditi. A vendar se je že po 20 letih izkazalo, da je bila vse to iluzija. Neoliberalni kapitalizem, tako kot vsi kapitalizmi, pred njim se namreč ni mogel končati drugače kot s krizo. Po dveh desetletjih rasti, ki so jo poganjali krediti, se je naposled izkazalo, da ima tudi finančno poglabljanje svojo mejo in ko ameriški revni posojilojemalci množično niso več zmogli odplačevati svojih kreditov za hiše,
se je najprej zlomil ameriški nepremičninski trg, za njim pa se je vse ostalo podrlo kot hišica iz kart. To je kapitalizem zopet po 20 letih postavilo pod vprašaj in klic po razrednem boju, ki se skriva za slavnim geslom gibanja Occupy, 99% proti 1%, torej 99% dela proti 1% predstavnikov kapitala oziroma lastnikov kapitala, je na ulice spravil prav tiste delovske razrede, za katere so politični in akademski lakaji kapitala vsaj 20 let zatrjevali, da sploh ne obstajajo več. Tudi v Sloveniji so protestniki preplavili ulice in trge. Začeli so precej skromno, sramežljivo. Sprva smo na njihovih plakatih brali zahteve po socialni in pravni državi, ampak se z razvojem gibanja zahteve radikalizirajo in postajajo vse ambicioznejše. Zdaj na transparentih beremo geslo v smislu popravki kapitalizma niso dovolj, hočemo radikalne spremembe in en od močnejših sporočil protestnikov je postala zahteva po demokratičnem socializmu. S tem se zopet prebuja neka antisistemska levica, ki je bila v zadnjih 20 letih potisnjena na margino. Vprašanje, ki se poraja tukaj številnim, pa je, zakaj je levica in zakaj je socializem. Odgovor je večplasten. Najprej odgovorim na to, zakaj je levica. Odgovor na to je, da je problem v Sloveniji danes ta, da nimamo levice. Od francoske revolucije dalje so se namreč okrog desnice zbirali predstavniki kapitala, bodi si liberalni, bodi si konservativni, okrog levice pa so se zbirali sindikati, delavske stranke in družbene gibanja. Torej, okrog levice se je zbiral ta delavski razred v najširšem smislu, torej vsi tisti, ki niso bili lastniki kapitala in ki so morali za svoje preživetje prodajati delovno silo tih slavnih 99%, ki jih, kot to opisuje gibanje Occupy. Skratka, če vzamemo ta kriterij levice in desnice, delo, kapital, po tem kriteriju praktično nimamo. Ni nobena od obstoječih parlamentarnih strank v Sloveniji danes leva, saj se vse podrejajo interesom kapitala in nobena se ne upa stopiti v bok sindikatom ali pa prevzeti ali delavskim svetom ali prevzeti zastopništva protestnikov v parlamentu. To pa je prav naloga nove antisistemske levice, ki se šele rojeva iz protestniškega gibanja. Drugi, mogoče malo težji odgovor, pa je, zakaj socializem. Tukaj se večkrat pojavlja očitek, da smo socializem vendarle že preizkusili in da ne deluje, oziroma kot je nekdo zadnjič napisal na Facebook, done there, been dead, bought the t-shirt in kao s tem lahko odpravimo kakršne koli argumente za socializem. Tukaj treba biti iskren. V 20. stoletju so bili res vzpostavljeni številni socializmi in res so se izkazali za protislovne in nevzdržne sisteme. Sprva so v državah, kjer so bili vzpostavljeni, po večini prinesli nek zgodovinski in civilizacijski napredek, naprimer preskok, zelo hiter preskok iz ruralnih v industrijske družbe, socialno varnost, saj delno žensko emancipacijo in tako dalje. Ampak na drugi strani so pa povzročili milijonske žrtve, nikoli niso dosegli niti demokratičnih standardov zahodnih kapitalističnih držav, kaj šele opolnomočenja, ki so ga obljubljali. A vendar, bi bilo zmotno zavreči kapitalizem kot tak zaradi neuspelih poskusov v 20. stoletju, se bi s tem pristali točno na to, kar nas skušajo prepričati vladajoče klike, torej da kapitalizem nima alternative. Če zavrnemo socializem, ki je sistemska negacija kapitalizma, namreč priznamo, da so možni le lepotni popravki kapitalizma, z drugimi besedami. Če sprejmemo, da planiranje ni možno, pristanemo na nujnost trga, če sprejmemo, da upravljanje podjetij strani zaposlenih ni možno, pristanemo na nujnost privatne in državne lastnine proizvodnih sredstev in če sprejmemo, da ni možno vzpostavitev kooperativnih družbenih odnosov, pristanemo na nujnost konkurence, torej na večno tekmovanje vseh proti vsem. To pa je točno tista napaka, ki jo je storila levica v zadnji četrtini 20. stoletja, predvsem po sprejetju že omenjene socialdemokratske tretje poti Tonyja Blaira in Billa Clintona. Pristali so na to, da kapitalizma ni mogoče preseči in da je vse, kar lahko storimo, na nek način blažitev njegovih učinkov oziroma civiliziranje kapitalizma. Kapitalizem pa je seveda brez močne opozicije, ki bi mu nadela okove povesnil in nas pahnil v eno izmed največjih kriz v svoji zgodovini.
Zato je edina pot iz krize reafirmacija socialistične politične pozicije, ki mora biti antikapitalistična. Na novo se moramo vprašati, kako ukrotiti in podružbiti družbeno moč, ki je zdaj skoncentrirana v finančnih trgih, ki se vse bolj obnašajo kot neka nadnaravna sila. Sej se vsi spomnimo, oziroma vsi vemo, kako izgledajo ta poročila vsak dan na dnevniku, ko nam mediji sporočajo, da so finančni trgi zopet vznemirjeni in da jih moramo z nekimi žrtvenimi daritvami pomiriti, na primer s prepolovitvijo pomoči za brezposelnim ali znižanjem plač ali odpovedi minimalni plači ali pa ne vem, deregulaciji bančnega sektorja. Zdaj, vprašanja, ki se na tem mestu porajajo, so veliko potezna, ampak nujna, da se jih vprašamo. Treba se vprašati, v kolikšni meri je možna dopolnitev predstavniške demokracije z neposredno, to čimer je največ govoril Mitja, torej, kako doseči neposreden nadzor prebivalstva nad predstavniki, poleg tega se treba vprašati, kako vzpostaviti učinkovito ekonomsko demokracijo, kako odločanje o investicijah in delitvi presežkov iztrgati iz rok kapitalskih skladov in finančnih trgov in jih preusmeriti k zaposlenim. In ne nazadnje se treba vprašati, ali in v kolikšni meri je možno vzpostaviti demokratično planiranje proizvodnje, torej planiranje, ki ne bi bilo centralno, se bi nam v tem primeru, tako kot je bilo to v realsocializmih, zopet vladali neki odtojeni in oddaljeni centri moči, ampak namesto tega vzpostaviti neko demokratično planiranje, rekovaj jih od spode. Skratka, ključno vprašanje je, kako preseči kapitalizem in se hkrati izogniti pa s tem avtokracije in avtarkijo, katere so se ujeli pretekli socializmi. Torej, kako preseči kapitalizem in pretekle avtokratske različice socializma hkrati, torej, kako vzpostaviti participativen demokratični socializem. Hvala. Okay, jaz se zahvaljujem vsem gostom za sodelovanje in na tem mestu odpiram debato in vas seveda prosim za vprašanja, komentarje in pa pripombe. Jaz bi imela pa eno vprašanje. Kaj mislite, nobeni od vas nač omenil Evropske unije pa evra? A mislite, da bi bilo možno, se pravi, te stvari, o katerih ste danes govorili, uvesti v okviru Evropske unije pa evra, ali bi mogli izstopiti iz Evropske unije, se odpovedati evro, pa imeti neko svojo alternativno valuto, ali se vrniti na dolar ali pa druga? Kaj še ne bi še mogli? Ja, mislim, vsekakor teh sprememb ni možno implementirati v Evropski uniji niti v evro območju v taki obliki, kakršna obstajata zdaj. Se pravi, pač mi imamo tukaj neko, predvsem v okviru evro območja, tukaj neko ekonomsko tvorbo poenoteno, monetarno politiko z enotno, v bistvu z enotnim trgom, delovne sile z enotnim trgom kapitala, medtem ko so v bistvu nacionalne medtem ko so fiskalne politike stvar nacionalnih držav. Te fiskalne politike so obenem močno omejene, tako z maastrichtskimi kriteriji, na primer, ki v bistvu onemogočajo neko veliko kopičenje deficitov ali pa javnega dolga, obenem pač imajo zelo nizke ciljne stopne inflacije, obenem je pa pač v bistvu sam kontekst Evropske unije tak, da v bistvu bolj kot zavira v bistvu spodbuja v bistvu zelo močno razno razne politike, fleksibilizacije trga delovne sile in politike krčenja mest, oziroma skratka v bistvu spodbuja vse to, čemor se mi hočemo izogniti. Zdaj, v bistvu po eni strani bi lahko zastavili strategijo tako pač, da se z progresivnimi silami v celotni Evropi, denimo s strankami, ki obstajajo v Evropi, kot so, na primer, Siriza, Die Linke, Front de Gauche v Franciji in tako dalje, v bistvu začne delati na neki internacionalni strategiji transformacije Evropske unije in evroobmočja. Tukaj bi bilo treba reformirati v bistvu vse od monetarnega sistema, zlasti skratka Evropsko centralno banko bi se mogel denimo transformirati v neko institucijo, ki bi lahko na primer financirala proračune posameznih držav, skratka, da bi si dovolili, da kupuje, odkupuje obveznice posameznih držav,
mogoče bi se, mogli bi se spremeniti tudi neko investicijsko politiko, ker zdaj sicer ni neke enotne investicijske politike, ampak okolikor bi naprimer lahko uporabljali razno razne evropske institucije za zagon nekih velikih projektov javnih investicij z ciljem doseganja polne zaposlenosti, potem bi mogoče tukaj lahko ustvarili nek okvir, v katerem bi se dal te politike realizirati. Skratka, ampak neke strategije, na primer izstopa posameznih držav, so lahko v bistvu zelo boleče, ne vem, za kakšno tako državo, kot je Grčija, mogoče celo za Slovenije, bi se znale izkazati za celo za samomorilske, ampak v resnici je samomorilski tudi zdajšen položaj teh držav v okviru same Evropske unije. Skratka, treba se v bistvu, mislim, da v prvi vrsti prizadevati za neko radikalno transformacijo Evropske unije, okolikor so v bistvu tukaj razrezne sile v bistvu kapitala in političnih predstavnikov Evropske unije, zlasti naprimer Evropske komisije, tudi s pomočjo mednarodnega denarnega sklada premočne in onemogočajo implementacijo teh politik, potem mislim, da moramo razmisliti tudi o izstopu iz evroobmočja ali Evropske unije, da se lahko to naprimer izvede. Ampak v bistvu najboljša oblika tovrstne politike bi bil nek koordiniran izstop recimo neke skupine perifernih držav, zaradi tega, ker v bistvu niti naprimer Grčija ali pa Slovenija v bistvu prepuščena sami sebi ali pa v okviru neke avtarkične politike nimata kakšnih velikih možnosti za razcvet, kaj šele za prehod v socializem. Če lahko v bistvu sam dodam, čisto kratko, v bistvu se strinjam s Sašetom, da neke veliko potezne politike pač v okviru Evropske unije in predvsem evroobmočja niso možne, ampak nekaj malo, da bi se vsem dal tudi v teh okvirih narediti. Recimo, Evropska unija ne vem, če kaj preprečuje oziroma če ima instrumente, da preprečuje uvajanje nekih mehanizmov neposredne demokracije, ki jih tudi imamo v bistvu v naši zakonodaji pa v ustavi. Mislim, da bi lahko tudi znotraj Evropske unije peljali neko demokratizacijo družbenih podsistemov, se pravi kulture, šolstva, mislim, da tudi bančništva, da bi se dal znotraj tega izvaja tudi neke delavske prevzeme, predvsem podjetij, ki grejo v stečaj. Se v bistvu tudi v Evropi obstaja več tisoč nekih kooperativ. Tudi v Sloveniji imamo recimo primer zelo uspešen Domela iz Železnikov, ki je v delavski lasti. Poleg tega bi se dalo tudi vzpostaviti neko bolj progresivno davčno obdavčitev. In pa najbrž, v tem pa nisem čisto prepričan, ampak sem bral, da obstaja tudi možnosti, da se vzpostavi administrativne ovire za izvoz kapitala v davčne oaze, tudi kolikor smo v Evropski uniji. Tako da mislim, poti so, tudi če ne damo Evropske unije pod vprašanje, ampak za nek veliko potezne politike v smislu prehoda v demokratični socializem, je pa seveda pač to treba preslikati. Lahko? Okay. Hvala. Imam par vprašanj in komentarjev v smislu tovariške kritike. Ta slogan demokratični socializem že kar nekaj tedna v mesto okroži po Sloveniji, po vaši zaslugi. In moram priznati, da sem od današnjem okrogle mizo predstavljal neke konkretne predloge, nekih recimo faznih ciljev, strategij, organizacijskih oblik, ki naj bi pomenile pot proti demokratičnemu socializmu. In naslov okrogle mize je precej povedan, precej močan, prihodnost je demokratični socializem. Zdaj, sodeč po slišanem, se mi zdi, da je ta prihodnost precej nejasna in meglena. Edini pravzaprav, ki je imel stvari razdelane, neke predloge, je Mitja Svete. Ampak njegovi predlogi v resnici niso socialistični, temveč funkcionirajo znotraj kapitalizma in ga celo krepijo. Ker delavci, ki jim date določene pravice, ki so jih poslej imeli kapitalisti, so bolj motivirani, bolj požrtvovalni, bolj lojalni in iz
skratka taka podjetja, ki so še vedno kapitalistična, se s tem okrepijo. Ne? Kapital s tem pravzaprav ste mobilizirati dodatne dele človeškega kapitala. Ne vidim pa tu nič socialističnega. Zdaj pa še dve vprašanje za Mitjo, ki je predlagal nekaj oblik ekonomske demokracije, kot so recimo na eni strani soupravljanje in solastništvo delavcev, na drugi strani recimo kooperativa ali zadruge, ki so v bistvu samo neka vrsta lastništva. Eno vprašanje je tole, kaj bi bilo z podizvajalci, ki imajo naprimer status samostojnih podjetnikov v tem modelu. Kajti zdi se mi, da je ta model narejen za verjetno predvsem srednja, velika in večja podjetja, morda tudi za mala podjetja, ne pa za mikropodjetja. Težava podizvajalcev je v tem, da jih lahko njihovi naročniki, od katerih so podizvajalci odvisni in naročniki so kapitalsko močnejši, jih lahko stisnajo s transfernimi cenami in jih izčrpavajo prek mehanizma, ki je znan kot neenaka menjava. Zdaj pa, aby delavci v večjem podjetju, ki so dobili to srečo, ta privilegij, da so upravljajo s podjetjem ali pa imajo celo solastništvo, ali bi se bili pripravljeni odpovedati recimo določenim svojim ugodnostim, na primer višjim plačam ali pa udeležbi na dobičku, v prid podizvajalcev, ki niso del tega podjetja. Ta problem je pomemben tudi zato. Namreč, če bi se začelo dogajati, da bi na primer država bolj sistematično spodbujala soupravljanje in soudeležbo delavcev v kapitalističnih podjetjih, potem bi lahko obstoječi kapitalisti pospešeno svoje delavce spremenili iz zaposlenih v pravzaprav zunanje podizvajalcev SP in jih s tem izigrali oziroma omogočili nadaljevanje njihove eksploatacije. In še eno vprašanje. Tvoje izhodišče je bilo ekološko, planetarno. Zdaj neko podjetje, ki ima umazano proizvodnjo, verjetno ni zainteresirano za to, da se recimo samo ukine ali pa investira v nekaj drugega, dokler mu to prinaša profite in se bojim, da se to tudi ne bi spremenilo v primeru delavskega soupravljanja. In to verjetno kaže na to, da je tvoj model ekonomske demokracije, ki je narejen zgolj na mikroravni, to je neka anarhodemokracija, da je nezadostan in da potrebuje potem še neka odločanja na višjih ravneh in me zanima, kako bi to vse te ravni demokracije skombiniral. Hvala. Ok, hvala. To je bilo zdaj že kar, mislim, da niste le dva vprašanja, ampak cela serija njih. Mogoče bi se na začetku obrnil, da niso bili to neki odgovori v smeri razvoja nekega drugega sistema. Zdaj, sistem lahko spreminjamo na dva načina. Z radikalnim rezom, ne? Koliko ne vem, v Rusiji 17. leta, lahko gre pa za postopno spremembo odnosov. In ta princip, ki se ga je zagovarjalo v tem mojem tekstu, je bil postopna sprememba samih odnosov znotraj podjetja, to je na ravni mikro ravni in mislim, da bistvo neposredne demokracije je ravno to, da delavci dobijo pravico do soodločanja in soupravljanja podjetij na eni strani. To se pa utrjuje s tem, da se širi notranje lastništvo podjetij, plus da bi mogoče opozoril, da tukaj ne gre za neko delavsko delničarstvo v smislu, da imamo povsem mi mali kapitalisti, ampak da gre za skupno in nedeljivo lastnino zaposlenih. Se pravi, ti si njen lastnik v času, ko si zaposlen. Ko nisi zaposlen, nimaš pravice do te lastnine, oziroma ta lastnina ni več tvoja. Se pravi, da se skupnostno lastnino znotraj podjetij preko notranjega nedeljivega lastništva razvija. Na tak način jaz osebno menim, da v 2-3 desetletjih ti lahko tako globoko spremeniš sistem, da mu ne moreš več reči, da je to kapitalistični sistem, ampak je to
bistveno, še vedno je to tržni sistem, jasno, ni pa to več kapitalistični sistem, ker odnosi znotraj proizvodne ne temelijo več na mezdnem modelu, torej na temu, da delavec samo prodaja svoje delo. Ta delavec je hkrati tudi solastnik podjetja, te skupne lastnine, hkrati pa tudi odloča o samem podjetju. To pa mislim, da že daleč presegamo tisto, kar se imenuje kapitalistični odnos. Tako da jaz se ne bi strinil, da gre za neke ukrepe, ki, bomo rekel, ohranjajo kapitalizem. Seveda bi pomenil, ja, da ta dva soupravljanje in solastništvo morata jeti z roka v roki, se pravi, če uvedeš samo enega, nisi pa dejansko storil nič. Pri tem drugem vprašanju, oziroma to prvo vprašanje, vna domnevni spor med, bomo rekli, delavcih v srednjih in velikih podjetjih versus delavcev v SP-jih, ne, skratka, na prenos stroškov dela na nižjo raven, se pravi, iz večjih sistemov na nižji. Tukaj mislim, da je samo vprašanje zakonodajnih varovalk. Tukaj se lahko povsem jasno opredeli to, kar se je dogajalo zdaj ob zadnji krizi, ko podizvajalci niso bili plačani, bi se lahko tudi v obstoječem sistemu preprečilo, če bi seveda zakonodajalec in potem tudi institucije imele interes, da se to prepreči. Interes elite je bil pa pač, da določeni sloji obogatijo na račun seveda podizvajalcev. Tudi v nekem sistemu, ki bi bil neposredno demokratičen, jaz mislim, da z ustreznimi varovalkami se to da izločiti enostavno iz proizvodnje. Kar se tiče pa samega vprašanja planeta in se pravi mikro-makro ravni, je pa zelo pomembno tudi vprašanje, kaj so prioritete same proizvodnje, se pravi, v primeru neke alternative bi bilo to zadovoljevanje predvsem na prvem mestu družbenih in okoljskih potreb družbe in politike, ki bi šle v to smer, recimo ena izmed njih je zelena davčna politika, ki bi bistveno spremenila smisel proizvodnje, se pravi, vse oblike proizvodnje, ki bi temeljile na nizko plačeni delovni sili, na neekološki proizvodnji, bi se tako močno obdavčile, da se lastnikom kapitala enostavno ne bi več splačalo proizvajati. Se pravi, tako ko imamo lahko progresivno obdavčitev, imamo lahko tudi progresivno ekološko obdavčitev. Seveda, v našem primeru ne bi bilo dovolj, da to sprejemamo samo v Sloveniji, bi zagotovo to mogli sprejeti na ravni Evropske unije, to je bilo prejšnje vprašanje v bistvu, da je potreba te zahteve postavljati na ravni širših povezav. Že samo zeleno davčno politiko lahko bistveno spremenimo, kako funkcionirajo proizvodni sistemi, lahko vidimo pri obnovljivih verih energije, z nekimi minimalnimi spodbudami strani države se lahko obrne trend ali pa tudi ne, kot vidimo v primeru Teša. Lahko bi imeli danes politiko, ki bi spodbujala obnovljive vere energije, pri nas jih ne spodbuja. Se pravi, jaz mislim, da zastaviti problem ni bilo samo ekološko, znotraj ekološkega problema imaš tudi družbeni problem. Se pravi, jaz vidim, da hkrati rešuješ oba problema v smislu redistribucije bogatstva. Še bo to. Če bi jaz sam še čisto kratko na tovariško kritiko odgovoril. Ja, v bistvu to ni bil, to je v bistvu dogodek ob izidu brošure z naslovom prihodnosti demokratični socializem, ki ima res nekoliko pretenciozen naslov, ampak njen oziroma namen te okrogle mize ni bil v bistvu predstavitev nekega programa, ampak bolj v smislu odprtje debate zopet pač po 23 letih o socializmu, torej da se spet da kapitalizem pod vprašaj in da se spet začne razpravljati o, ne vem, o planiranju v zadrugah, samoupravljanju možnih drugačnih razvojnih modelih in tako naprej. Luka, jaz bi imela samo eno tudi en popravek in sicer tiče se kolektivnega zgodovinskega spomina. Če naj bi
po tem zvajanju socializmi bili nedemokratični jezika in odkud pa potem obstoj delovskih svetov, krajevnih skupnosti, sisijev v samoupravljanju, kakšna je razlika med samoupravljanjem in realnim socializmom. In seveda, če ne bi socializmi pripadli kar sami od sebe, zakaj pa potem je bil šele potreben vstop IMF-a oziroma mednarodnega denarnega sklada, recimo leta 1979, zato da se socializem v tem prostoru sluši. In kje je tu seveda tudi vloga mednarodne politične slike. Okay. Ja, v bistvu tukaj sem ciljal predvsem na sovjetski tip socializma, ne toliko na jugoslovanskega s to opasko, ne demokratičnosti. Se pa strinjam s kritiko, da so socializmi v veliki meri pomenili tudi v tem smislu napredek, predvsem jugoslovanski s svojim eksperimentom samoupravljanja je v številnih pogledih pač presegel zahodne standarde delovske demokracije. Glede propada socializmov se pa v bistvu deloma strinjam, deloma so bili to neki zunani dejavniki, tudi na jugoslovanskem primeru je očitno, da je tukaj šlo za problem zunanjega dolga in izsiljevanja strani IMF-a, ampak mislim, da so bili ti sistemi navznoter, so ustvarjali v bistvu pogoje za njihov kolaps. Zdaj tukaj ne bi preveč teoretiziral, ampak mogoče sem to bi dodal, da niso propadali zaradi tega, ker planiranje ne bi bilo možno oziroma ker ne bi delovalo, ampak so propadali v prvi vrsti zaradi uvajanja tržnih reform. Tako jugoslovanski socializem, ki je uvajal tržne reforme že od leta 53 oziroma predvsem po letu 62, kot tudi sovjetski, kjer so tržne reforme zlasti prišle z Gorbačovom, ki je zelo hitro tudi v bistvu povzročil se sutje tega sistema. Tako jaz bi pa ustrajal v prejšnjem vprašanju tovariške kritike, ker se mi zdi, da v bistvu vsi nekako pričakujemo od DPO neke vsaj teoretične nastavke odgovorov na vprašanje, pa jih je Luka prej izpostavil, ker so v bistvu dostkrat se izkaže, da v bistvu pravilno postavljeno vprašanje pač vodi do sploh pač omogoči pot do odgovora in da pač vprašanje za pa odlično nastavljeno. Tako da bi me zanimalo slišal, če ima tam pa v vsaj kakšne pač nastavke za odgovore. Ja, v tem pogledu mogoče lahko obljubimo, da se bo nadaljevalo, ne? Da ni to zdaj zadnji dogodek posvečen demokratičnemu socializmu, snovanju, premišljevanju demokratičnega socializma, artikulaciji tega. Meni se ne zdi napačno, da smo pač, glede na to, da je to prvi prav javni dogodek, ki je temu posvečen članku in intervju je bilo na to temo že podanih precej, da je ta dogodek vendarle na nekaj bolj splošni, abstraktnejši ravni, ker konec koncev to tudi je metoda kritike politične ekonomije, da se greje od abstraktnega do konkretnega. Jaz mislim, da na tej poti pač tudi ni mogoče prehitevati dogodkov, ker konec koncev, kot nenehno poudarjamo, pač naš cilj ni tisto, kar pač Marx od te Zachofeuerbachu kritizira, da pač bo nek del družbe kot nekako posvečen drugemu delu družbe resnico predal. Skratka, gre za nek proces, ki se mora tudi iz protestniškega gibanja napajati, mora biti v odnosu do njega, ni zdaj samo nekaj, kar bo čisto ekskluzivno znotraj DPU-ja zraslo. Se pa absolutno strinjam, ja, mislim, to mora biti končen cilj, ne, čist neke programske točke in na temo tudi delamo, tako da upam, da bomo lahko v prihodnih mesecih organizirati dogodek, kjer bomo zadovoljili to pač čisto v smislu konkretnih ukrepov. Ok, mogoče še kratko. Pozdravljeni, moje ime je Dalibor, da ne bomo sam mi vemo, da ste vi pa ne veste, kdo smo mi. Vsa debata, ki do zdaj teče o socializmu, kapitalizmu, ki ste določene nastavke nam povedali, še zmeri o socializmu govorite samo kot o produkcijskem načinu. Edini tak pomik, v bistvu stran od tega, je bil tisti, ki je bil najbolj kritiziran, se pravi, ki govori o zamenjavi sploh vrstnega reda, se pravi prva zemlja, potem vse ostalo, se mi zdi, da ni dovolj, da samo govorimo o tem, da bo znotraj zaključene enote, bodi se, da je to Slovenija, bodi se, da je to Evropska unija,
govorimo o nekih naprednih produkcijskih odnosih, govorimo pa še zmeraj o kapitalistični proizvodnji, se pravi proizvodnja, ki ne zadovoljuje nekih osnovnih ali razširjenih potreb, ampak proizvaja neke produkte, ki jih potem nekdo poskuša nekomu uvaliti. To se mi zdi, da je bistvo tega, kar se danes dogaja v svetu, kaj se je zgodilo, vsa proizvodnja se je preselila na Kitajsko, v Evropi pa industrija zabave in proizvodnja hardvera za zabave, od telefonov, televizorjev do novega česa. Se mi zdi, da je bistveno bi bilo to, da na koncu konca da rečemo, pa ne rabimo države, pa ne rabimo več Evropska unija, zakaj bi bila Fortress Europe socialistična tvorba, hkrati bi pa še zmeraj živela v tem kapitalističnem sistemu. Se pravi, proizvajala nekaj, kar nihče ne potrebuje. Moti me tudi to, da ne govorite nič o proizvodni hrane, recimo, o zadovoljovanju potreb po hrani, ki ne pride z drugega konca sveta, zato ker je nekdo ugotovil, da je zelo dobro, če ne vem, v Čilu češnje rastejo januarja, pa jih potem lifrajo Evropo, pa jih v Evropi prodajajo s profitom. Kje je tukaj kmetijstvo v vaših diskusijah? Ja, v bistvu omenil sem zeleno davčno politiko, mogoče bi omenil še realno ceno izdelka, ki upošteva tudi dejanske stroške proizvodne, se pravi okoljske in družbene. Z spodbujanjem, seveda spet moramo iti na neko višjo raven, se pravi evropsko raven, s spodbujanjem realne cene izdelkov dobimo jasno pred čist drugačen princip proizvodnje, se bo tisto grozdje ali jagode iz Čila ali skodrkoli že postalo predrago oziroma se ne bo več splačalo. Dokler pa ta realni strošek ne bo upoštevan oziroma bo delovna sila podcenjena in podcenjeni bojo transporti, pa pač se bo nekomu splačalo. Ampak to je spet vprašanje, ki ga je treba uvajati na ravni države in na ravni Unije. Se pravi, da je treba realne stroške ugotoviti, jih zabeležati in tudi potem obdavčiti primerno temo. In naenkrat bodo izdelki, ki so danes poceni recimo iz Kitajske, bistveno dražji kot izdelki iz Slovenije. Ne? Sploh pa tudi obdavčiti bi bilo nujno potrebno tudi transport izdelkov. Se pravi, od daleko pride izdelek, bistveno večji davek mora biti. Se pravi, izdelek iz Slovenije je cenejši kot izdelek iz Španije, še cenejši pa je od izdelka iz Združenih držav Amerike. Mogoče v temu. Je pa seveda prehranska samooskrba tema vsake, bom rekel, ekonomske skupnosti in v tem pogledu zagotovo Slovenija je na zelo slabi poti, se pa lahko izboljša zelo hitro ravno s temi spodbudami v obliku ali davčnih olajšav ali pa višjih davkov za vse izdelke, ki prihajajo od zunaj. Ja, jaz bi pa polemiziral, moram polemizirati s kolegom Gorzom, oziroma eno vprašanje bi ga samo dopolnil, to je vprašanje podizvajalcev. Ravno zadružna oblika organiziranja ni na ključje, da se razvija ravno tam, kjer so proizvajalci razdrobljeni in mehni in se združujejo ravno zato, da bi uporabljali, da bi se borila, da se saj malo izboljša položaj v odnosu do monopolista. Ne? Zato ni čudno, da je to pogosto v kmetijstvu in da pri nas zadružništvo skoraj sinonim za nekaj, kar se dogaja samo v agrarni ekonomiji. No in ko omenjaš podizvajalce, pred časom sem imel priložnost oziroma je bila javna razprava, kjer so bili te koparski delavci, ki so paradigmatski primer tega. In in recimo ravno njihov primer je primer, kjer bi lahko oni ustanovili zadrugo, ki bi prevzela tiste funkcije, ki jih imajo zdaj te tako imenovani IPS, te majhne firme, ki posredujejo njihovo delo. Namreč problem njihov je ta, da je produkcijski proces v, na primer, Luki Koper tak, da so v nekih trenutkih veliki viški potreb po delovni sili, po češnjem drugem času pa ne. Ne? In zdaj Luka Koper, ta tveganja, ki iz tega izhajajo,
prenaša na te male firme, ki niso registrirane, čeprav v resnici morali biti za posredništvo zaposlenih oziroma delovne sile. No in to v resnici pa prelagajo tveganje samo za svoje delavce, ne, ki so ali so plačeni ali pa niso in imajo te nevarnosti in tako naprej. Skratka, kar se mene tiče, je bilo treba pripovedati. Vsako posredovanje dela v tem smislu tudi tako, ki ni formalizirano in delavci bi se lahko v tem smislu tukaj recimo zadržno organizirali seveda z tem, da bi kdo pomagal z know-howom in tako naprej. Ne. Ker ti treba vedeti, zadruga je oblika povezovanja predvsem malih proizvajalcev, s katerimi se oni niso vlagatelji kot delničarje delniško družbo, ampak se skočajo zagotoviti kot člani neko storitev, recimo tem tako, ki je sicer ne bi bilo, če te zadruge ne bi bilo. V tem primeru je ta storitev to, da se izboljša pogajalski položaj na trgu. Samo na kratko še glede ekonomske demokracije v podjetju in ali to pelje v kapitalizem. Jasno seveda, da različni human relations pristopi tako naprej v kapitalističnem podjetju imajo za cilj to, ne, da bi delavca še bolj pregalo v delovni proces in z njega stisnil še kaj več. Ne. Zdaj, koliko je to uspešno ali ne, malo si kdo dvomi, tako da jaz mislim, da ta element efikasnosti tukaj ni bistven. Ampak, glej, jaz se strinjam, da seveda se kapitalistični odnosi ustvarjajo tudi na ravno in predvsem na makro ravni, ne, da se dostavljajo na vratih podjetja, vendar je treba to, kar mi govorimo, ne, o tem, da te profitne motivu gospodarjeno vzeti zares, to ni neka metafora, to ni neka psihološka karakteristika ljudi, ki ne bi potrebni in tako naprej. To je sistemski moment kapitalizma, ki izhaja iz tega, kdo je nosilec za gospodarjeno, tukaj kdo je tisti, ki upravlja z sredstvi dela in kdo razpolaga z vrednosti, ki se proizvaja in je tudi hkrati hkrati tudi pobuda, zakaj gospodarsko dejavnost upravljati in zakaj investirati v njo in na tretji ravni šele in tudi kriterij uspešnosti tega. In lej, če bomo nekoč dosegli to stopno, in jaz mislim, da to je pot, da bo na ravni podjetja prišlo do tega, da bo začel delavci, ne kapitalist ali pa njegov predstavni gospodar, se bo objektivno spremenila ta situacija in se bo delal in se bo ta motiv gospodarjenja po objektivni nujnosti začel spreminjati. In dejstvo je, da se spreminja celo v tržnih oblikah produkcije. Prej sem omenil še Janova, zdaj bom omenil še dr. Filipa Lipovca iz naših krajev, ne vem, če še ali zelo star, ali pa že pokoj. Ki je objektivno dokazal, ne, da v samopravnem socializmu ni več profitnih spodbuda gospodarja. Če Janov pa za te male kmečke ne podcenjevati tega, seveda, dokler to ne obstaja, samo neka formalna možnost, da delavce na nekaj, ko se zadovoljimo in pacificiramo. Če gre ta proces za dost daljši, ima lahko konspirativne učinke. Če lahko samo, če imamo malo časovno stisko, no, bi samo še eno vprašanje, pa mogoče, če bi hotel repliko na pored. Potem pa še zadnje vprašanje. Jaz sem Dejan Zavič in se vedno leto ukvarjam z okoljevarstvenim politikom. Profesionalno, pa tudi poradilam z tega področja, tudi iz filozofije. Bi izvoljeno vprašanje, ki je nekaj vrsta poziv k refleksiji, ne pričakujem, da bi nek fiksen govor. T6 se mi zdi en tak zanimiv primer, ki je nekaj vrste, neke paradokse družbene pripelje na plan. Recimo pri okoljevarstveni politiki glede na energetskem področju, ne, se zdi, kot da so sindikati vedno na strani neke konzervativne energetike. Ne. So na strani premoga, zakaj? Zato, ker želijo ohraniti rudniško dejavnost, toliko in toliko delovnih mest, želijo ohraniti elektrarno, ki kuri premog, potem je lokalna skupnost, ki živi od premoga in želi z nadaljevanjem tega početja. In točno to smo videli v Šaleški dolini. Lokalna skupnost, župani, lokalni politiki, delavci, sindikati, vsi so stali za projektom T6. Rečemo temu, da je to projekt 40-letnega onesnaževanja okolja za Slovenijo, na lokalnem področju v Sloveniji in širše kot problem podnebne spremembe. In
Zdi se mi, da če bi delavci participirali v lastniškem ali pa soodločevalskem smislu in tudi lokalna skupnost, bi verjetno še vedno dobili ta projekt, ki bi se pokazal, da je v interesu vseh teh ljudi. Ne? In se mi zdi, da vprašanje tukaj je, kako zdaj, tudi če imamo neke skupine znotraj družbe, ki participirajo, torej ne samo kapitaliste, nosilce kapitala, ampak širše družbene skupine, kako zdaj urejati družbene razmerja med temi skupinami. Torej, celotna Slovenija si želi kakovostno okolje in zaradi tega nočemo kuriti več premoga, medtem ko si 50 do 100 tisoč ljudi v Šaleški dolini pa močno želi status quo, ki pomeni kurjenje premoga še pol stoletja. A pa drugače, želimo postaviti 3 jedrske elektrarne v Sloveniji, ker ugotovimo, da je to dobro za celih 2 milijona Slovencev. Medtem pa ustvarjamo okrožnjo za celo Srednjo Evropo. Torej to me malo zanima, nekako je refleksija razmeri znotraj družbe, ko neke družbene skupine dobijo večjo moč. Verjetno, jaz bi to odgovoril. V bistvu neko podobno vprašanje tudi pri politični neposredni demokraciji bi samo rekel, da vedno je treba podarjati, da politična neposredna demokracija se uvaja na temelju človekovih pravic in zaščiti manjšine pred večino. Se pravi, da preden se sploh spustimo v ta projekt neposrednega političnega odločanja, moramo standarde postaviti tako visoko, da se nam ne zgodi neposredni fašizem. Ne? Ker igra je lahko to taka, da zelo hitro določene skupine, kar se tudi recimo znotraj ustaje, trenutne dogaja, želijo zlorabiti to možnost odprtega demokratičnega prostora za neke inicijative, ki izključujejo in ki so pač, kako ne rečemo temu, izključujoče enostavno. No? Se pravi, zato mora biti pravila igra, ta standard, in standard je pa sigurno humanistični standard, postavljen na ravni države oziroma tudi na ravni Evropske unije tako visoko, da se ne more neko politično neposredno odločanje spremeniti v, bomo rekli, recimo tiranijo večine nad manjšino. Podobno velja tudi za vprašanje, za ekološko vprašanje, se pravi, spet je vprašanje, kakšen standard si mi postavimo oziroma katerim politikam sledimo. Sedaj, če država oziroma mi lahko rečemo tako, desna kot leva, kot desna in zdaj kot leva vlada, vse štiri zadnje vlade so podpirale D6. Poleg njih so jih podpirali jasno, kot si povedal, tudi lokalna skupnost, tudi sindikati. Problem je že, da standard je bil že v štartu tako nizko postavljen, da je bila to kot edina alternativa postavljena, da sploh ni bilo možne neke debate. Lokalna skupnost je seveda bila prepričana strani, bomo rekel, hierarhije, da je to projekt, ki bo omogočal delo še za naslednjih 30-40 let. Pozabil sem pa povedati, da posledica oziroma stranski produkt tega bo pa zadolževanje, onesnaževanje, skratka, da bomo ta projekt verjetno trikrat priplačali. Se pravi, jaz mislim, da je bilo potrebno postavljati standarde zelo visoko in potem znotraj teh standardov pa govoriti o politični neposredni demokraciji, o ekonomski neposredni demokraciji in v končni fazi tudi o ekološkem delovanju. Je pa jasno, da če nekomu, ki ima pred sabo izbiro ali T6 ali pa izguba zaposlitve, kar pa sploh ni dejansko vprašanje, to je navidezno vprašanje, bo izbral T6. Že vprašanje je bilo v štartu na rogu postavljeno. Ali se gremo obnovljive vere energije ali T6. Če bo vprašanje pravilno postavljeno, verjetno tudi v Šaleški dolini bi se odločili za alternativo, ne za T6. Ja, jaz se bom v imenu založbe Sofija, ko imam založba naprej, Delovsko-bankarske univerze in pa Inštituta za delovske študije, najlepše zahvaljujem za obisk. Mislim, da smo s to okroglo mizo odprli nekatera ključna vprašanja, povezana tako s kapitalizmom, krizo in pa demokratičnim socializmom. Vkolikor vas tovrstne debate zanimajo, vam v branje priporočamo pamflet Prihodnost je demokratični socializem, ki ga lahko brezplačno dobite na stojnici v Predverju in pa seveda nov prevod Marksovega kapitala, ki je danes na voljo po akcijski ceni. Poleg tega pa vas vabimo na prijetno neformalno druženje v drugo nadstropje kavarne. In naj samo zaključim še z Marksovim citatom, filozofi so svet samo različno interpretirali, gre pa za to, da ga spremenimo. Hvala in nasvidanje v naslednji revoluciji.
Hvala.